V podjetju, ki ta čas zaposluje 12 ljudi, se ukvarjajo s strojnimi inštalacijami, montažo večjih sistemov kotlovnic, toplotnih in hladilnih postaj, izvajajo tudi tehnološke sisteme hlajenja kleti in zahtevnih sistemov. V naši regiji se lahko pohvalim temu, da mogoče tudi na račun mene in brata smo strmeli k temu, da je potreben razvoj, da je treba spremljati novitete, da je vedno treba biti v korak pred ostalimi, ker samo tako lahko jezdiš prvi v vrsti. Oba sinova sta danes uspešna s svojim podjetjem, veseli je očeta Jožeta Dulca. Največ daš otroku, če ga naučiš delati. Ne? Če mu ne bo treba, hvala Bogu, če bo pa treba, bo pa znal. V Dulcu veliko stavijo na sistem ogrevanja, hlajenja in prezračevanja stavb z izkoriščanjem sonca in zemlje, Solintera, ki so ga pred 5 leti ugradili v medpodjetniški izobraževalni center Nova Gorica, kjer beležijo velike prihranke. Sistem je plod njihovega sodelovanja z akademskim okoljem. Tukaj gre za prenos znanja raziskovalcev v aplikativna znanja oziroma aplikativne projekte, ki so potem zaključeni na dejanskih projektih v industriji. Dulc pa skoraj 20 let sodeluje s podjetjem Akrapovič. Dela so v Bančni Gorici, recimo konkretno livarno, pa tudi v Črnomlju je bilo kar nekaj delo objekta narejenih z njim. Tako da moram reči, da smo zelo zadovoljni. Glede na to, da bo konec leta začela veljati zakonodaja, po kateri bodo morali biti vsi javni objekti nič energijski, v podjetju vidijo veliko priložnosti na trgu. Ob jubileju jim je sicer škocjanski župan Jože Kapler izročil občinsko plaketo. Dulčevi pa so novomeškemu zdravstvenemu domu izročili 3000 evrov, ki jih bo ta namenil za nakup medicinske opreme. Podjetje je od območne obrtno-podjetniške zbornice Novo mesto prejelo še jubilejni srebrni ključ.